Zame je najpomembnejši cilj trajnostnega razvoja ta, da otroke, dijake spodbujam k dobrim medsebojnim odnosom, torej da jih spodbujam k medvrstniškemu sodelovanju, ter da jih usmerjam k spoštljivem sobivanju v skupnosti. Torej, skrb za naš planet, Zemljo, za čisto okolje naj bi bila, je naloga, mora biti v prvi vrsti naloga vsakega slehernega Zemljana. Sama recimo sem itak učitelj likovne umetnosti, že tu recikliramo in ozaveščamo. To je tudi naša ena glavnih nalog, tudi med drugim. Ja, uporabljam sama neagresivna čistila. No, rada bi še to poudarila, da naj ne bo skrb za planet samo 21. aprila, ampak ne bi bil to vsak dan. Ker je Zemlja zaenkrat edini planet, na katerem lahko živimo, zato ga varujmo in ravnajmo bolj odgovorno. Za doseganje enakopravnosti, tudi med spoloma, je po mojem mnenju pomembno spoštovanje. Da spoštujemo posameznika in njegovo prizadevanje za nekaj. Da ni vedno pomemben zgolj rezultat ali kvantiteta, ampak kvaliteta. Tako bosta prej ali slej spoštovati in biti spoštovan šla z roko v roki. V glasbi je eno vesolje lepote in kdor vidi to lepoto, ta je bogat. Ne? Tak da ta ne rabi biti potrošnik in ta ne rabi kupovati stvari in na ta način probam živeti in dajati zgled drugim.